tako, jaz sem bil... Kako zgledajo slovenski zapori, nečet? Kako zgledajo slovenski zapori? Koliko sistem? Skoste prisiljuje na nekaj, ne res. Izkoriščajo folk. Folk živi v katastrofalnih razmerah v zavodih. Za Evropo, zdaj, če bi bila to neka država bivše Jugoslavije, bi to vajde bil soliden zapor. Mislim, bivše Jugoslavije, Bosna, Srbija, Hrvaška bi bil to v redu zapor. Ampak za Slovenijo je pa to katastrofa. To je v bistvu inštitucija za pranje denarja, če direkt povedano. Mislim, pranje denarja. Zapor je industrija z ljudmi. Na zapornika se daje 79 evrov dnevno, kar pride na konc meseca nekje 2,400 za enega zapornika. Na dan se za njega mogoče porabi 10-15 evrov. Ma to je maksimum. Maksimum. Se pravi, da zapornika na mesec za se 500-600 evrov porabi. To njih bode, ker vem dosto temu, ker jaz vidim globi stvari. Jaz kad pridem in sam videl pač, po pet folka je v sobi toliko velike, kot je tale. 20 kvadratov. 30. 20 kvadratov. Ni to 30 kvadratov. To je 20 kvadratov. Ne, to ni 20 kvadratov. No, vglavnem pet folka v 20 kvadratov. Ja, ajde, to je ene 4x4, 16. 4x4 je to, recimo. V 4x4 pet ljudi. Ja. V zapori. Tako ja. Pet pogredov. In to je na prestajanju. In pa ima neke fore, da si par ur se na dan odprt. Ampak v drugem štuku. V drugem štuku ljudje so cel dan noter zaprti, razen izhodi 2 ure zjutraj ob 10, pa 2 ure ob pol treh na prestajanju. Pohodnik v drugega štuka. Drug štuk je zaprt. Zaprt se pravi na fitness, greš lahko in to je to. A ljudje so na prestajanju, to je največja žalost. In te imajo ponavadi Rome, narkomane, vse ostalo. Une ulicice, ki hodijo pa vse govoriti, kaj dodela, pa če kdo, ne vem, tableta šmrka, travo, kadi, ali pa kar kol. Kaj hodijo vse govor paznikom, njih pa dajo na treč tuk, zaradi tega, ker oni so... Imaš človeka, ker ne vem koliko časa dela v kuhni, pa mogu biti na treč, pa ga ne dajo v trenega. Gdrkajo, pa vlečejo, pa tako. Delajo, kakor oni hoče. Kaj pa je razlika v tretjemu štuku? Treč štuk si pa vsaj nekaj čez dan odprt. Odprt si vsaj od 12 do... Štirih, če ne greš na sprehod. Če greš na sprehod, si od 12 do pol treh, pol se gre pa na sprehod. Kaj pa knjižnica, imaš dostop do knjig? Ali pol štirih se gre na sprehod, do pol štirih. Ja. Imaš dostop do knjig? Dostop do knjig imaš, to imaš. Recimo, če se kakšna stvar pokvari v sobi, pa to pišeš, moraš pisati raporte za vse. Pišeš raport, pa čakaš v sred zime, 2-3 tedne, da ti šel v cigar, pa ne si da lahko vodo iz radijatorja vas pustiš. Zrak. Zrak. Da se... 2-3 tedne za šrafen cigar. Ja. Da... Pa to bi že v krug sveta prideš je peti. Po zim, pol radijatorja greje pet folka. Pol greje radijator, pol pa vi, kada dihate. Po let je pa 50 stopina vzgori. Poletimo 50 stopin na povšetoju v tretjemu štuku, da se folk kuha noter, da moramo odpirati. Zato pol polet včasih napustijo, da imamo malo del vrata odprta. Zaradi tega, da prepih se naredi čez celo povšetovo od gori, ker to je 50 stopin. To je katastrofa. In folk tako živi v uniji od spod.